Pozdravljeni! Pred vami je že 15. komentar novic v sezoni 2022 in poglejmo si skupaj, kaj se je zanimivega zgodilo v svetu Formule 1, seveda v preteklih dneh. Tudi tokrat se bomo ustavili pri 4 različnih sklopih, kjer bom skušal podati svoj osebni komentar na novice, ki so zanimive ali pa ki niso dobile dovolj velike pozornosti pri obravnavanju tematike. Seveda, ukolikor koga izmed vas zanima, kaj je pisalo v izvirnih člankih, ki jih navajam med prispevkom, dobite vse bližnjice kot običajno navedene v samem opisu. In da ne bomo predolgi, je najbolje, da začnemo kar s prvo novico. Verjetno ste zasledili, da v prihajajoči veliki nagradi Emilia Romagna v Imoli Ferrari ne bo imel posodobitev. To smo lahko prebrali v raznih virih. Sam navajam članek iz spletnega portala motorsport.com iz 12. aprila. Gre za prvo letošnjo dirko, kjer bomo lahko spremljali tako imenovani sprint. In to pomeni, da bo en prosti trening manj. In to je poglavitni razlog, zakaj pri skuderiji Ferrari ne bodo prinesli nekih novih posodobitev, ki bi lahko pomagale bolidu F1 pomišljaj 75 biti še hitrejši kot je. A da bomo bolje razumeli. Pripeljali bodo tiste prilagojene dele, ki so pravzaprav pripravljeni za Imolo. Namreč, če malce poenostavim, treba je imeti pravi aerodinamični paket, naprimer za progo v Monaku, kot drugega, ki je čisto nasprotje, naprimer na progi v Monzi. In to se planira vnaprej. A razvoj bolida je malce globlji. To so tiste spremembe, ki pomagajo bolidu biti hitrejši tako v Monaku kot v Monzi. In ker na progi v Imoli bo samo en prosti trening, v bistvu hočejo pri skuderiji Ferrari se nekako koncentrirati na samo dirko oziroma tudi sprint. In po svoje imajo prav, ampak naslednja dirka je velika nagrada Miamija, zato bomo lahko prvi pravi razvoj videli šele na veliki nagradi Španije. Sicer imajo veliko prednost pred zasledovalci, ampak lahko kdo od konkurence ne bo razmišljal v tej smeri. Zato v primeru, da bi nove posodobitve konkurence delovale, bomo lahko videli tudi kakšno spremembo, kar se tiče tistega že malo predvidljivega razmerja moči. In sam bi si lahko predstavljal, da bi novost upeljali naprimer na bolid Carlosa Sainza mlajšega. Namreč sedaj je v zaostanku in kakšna majhna pomoč bi mu lahko tudi pomagala, tako tehnično kot tudi psihološko. In seveda gre za moje osebno razmišljanje, ampak vemo iz preteklosti, da so prav pri Ferrariju imeli največ težav z razvojem čez leto. Zato upam, da letos tega trenda, ki smo ga videli v preteklosti, ne bodo ponavljali. In da so to, kar navaja motorsport.com, le govorice. A pojdimo naprej. Marsikdo izmed vas je verjetno zasledil zadnjo izjavo Tota Wolffa o Michaelu Massiju. Sam navajam članek, ki sem ga prebral na spletni strani RaceFans 11. aprila. Verjamem, zgodba, ki so jo mnogi navdušenci že malce naveličani, FIA bi si želela jo čim prej pomesti pod pred progo, ampak zmeraj pride nekako na površje.
tokrat imamo kar nekaj zanimivosti. Namreč Toto Wolff je dejal, da pred veliko nagrado Abu Dhabija 2021 sta bila z Mihaelom Masijem skupaj na večerji, kjer pa Toto Wolff na Masija ni hotel vplivati. A povedal je, da Mihael Masi ni sprejemal nobene konstruktivne kritike na njegov račun. In med prebiranjem tega intervjuja sem nekako dobil občutek, da je Mihael Masi izjemno naduta oseba. A zanimivo mi je bilo naslednje. Namreč, kako da sta bila Toto Wolff in Mihael Masi na skupni večerji pred odločilno veliko nagrado Abu Dhabija, če nista osebna prijatelja in še posebej, če Toto Wolff na Masija ni hotel vplivati. Verjetno vprašanje, na katerega nikoli ne bom dobil odgovora, ampak zanimivosti se ne končajo tu. Wolff govori o tem, kako nespoštljiv do voznikov je bil Mihael Masi. In to na onih skupnih sestankih, kjer so se pogovarjali o različnih tematikah vezanih na samo veliko nagrado. O tistih omejitvah na sami progi, kdaj bodo kaznovani, kakšni so postopki in še bi lahko naštevali. In iz lastnih izkušenj vem, da Mihael Masi je pogostokrat spreminjal mnenje, posebej kar se tiče omejitev na sami progi, in videli smo lahko na določenih dirkah kar preveč variant njegovih navodil. Verjetno so ga začeli vozniki tudi spraševati, kaj si misli in kaj želi. In verjetno jim je kdaj pa kdaj tudi kaj bolj osorno povedal. A zanimivo je nekaj drugega. Namreč, če je bil tako nespoštljiv do voznikov, zakaj danes njegovi nasledniki morajo nekako vzpostaviti red in disciplino prav med vozniki. Govorim o prepovedi nošnje nakita med samo dirko, o obvezni nošenju negorljivega spodnjega perila, govorimo o osnovah v Formuli 1, ki pa izgleda, da v prejšnjih sezonah jih niso preverjali. In sedaj lahko vidimo, da Mihael Masi v svoji vlogi je bil res neprimeren. Namreč za njim je treba popraviti marsikaj, a mene osebno moti predvsem to, da mnogi so to ugotovili še po njegovi zamenjavi. Zakaj po veliki nagradi Belgije, veliki nagradi Brazilije, veliki nagradi Katarja so bili vsi lepo tiho. Še več, z njim so hodili na večerjo, ne da bi hoteli nanj vplivati. A seveda gre verjetno tudi malce za osebno maščevanje, ampak to verjetno v svet Formule 1 ne sodi. In mi je bolje, da gremo naprej. Na uradni spletni strani Formule 1 f1.com sem 12. aprila zasledil izjemno zanimivo izjavo Estebana Ocona. Namreč sam je 7. mesto na veliki nagradi Avstralije ocenil kot sramotno. Sramotno glede na potencial, ki ga ima ekipa Alpine. In vedeli smo, da naprimer z novim dnom je ekipa naredila velik korak naprej. Saj tako je bilo videti iz tistega, kar so pokazali, naprimer prosti treningi. Treba se je priznati, da na sami dirki, naprimer Esteban Ocon, je bil redko kdaj v samem kadru. Več pozornosti je seveda pritegnil Fernando Alonso, ampak tudi on je imel kar nekaj težav tokom celotne dirke in z postankom več je seveda pristal izven tistega območja, ki prinaša točke. Verjamem, da si Esteban Ocon želi boljšega rezultata. Nekje tam okrog 5. mesta bi bilo realno, še posebej, če damo v zakup dejstvo, da sta odstopila naprimer en Red Bull in en Ferrari. A biti 5. naprimer na veliki nagradi Avstralije pomeni biti nekako podobno hiter kot tovarniška ekipa Mercedes.
In to v Avstraliji Alpine A522 ni bil, zato je kritika Estebana Ocona upravičena. In zanimivo je videti, kako si voznik nekako upa povedati resnico tudi v javnosti, posebej v tem obdobju, ko je politična korektnost neko nepisano pravilo, ki pa marsikdaj zamegli resnično podobo. Za konec pa še zanimiva novica, ki sem jo zasledil na italijanski verziji spletnega portala motorsport.com 12. aprila. Sprva je bilo v letošnji sezoni planiranih 23 dirk, po odpadli veliki nagradi Rusije jih je sedaj na koledarju 22. In v zakulisju Formule 1 so želje, da bi dvignili število dirk. In mnogi so omenjali veliko nagrado Turčije. Ampak kaže, da bomo lahko gledali 2 dirki po ulicah Singapurja. Zanimiva rešitev, kjer bi ekipe ostale teden več na isti lokaciji, prihranile pri stroških in bile tako v bistvu zadovoljne. Namreč omejitev proračuna je težava, ki je nekako v mislih vseh vodij ekipe, in ta rešitev je bistveno bolj zanimiva od tistih, ki so jih razni teoretiki predlagali do sedaj. Govora je bilo celo o veliki nagradi Katarja, ampak ob času, ko bi lahko izvedli to dirko, bi bilo v puščavi, iskreno povedano, pretoplo. Zato 2 dirki v Singapurju so idealna in celo realna rešitev. Bolj kot tista velika nagrada Turčije, ki je v preteklih 2 sezonah v zadnjem trenutku vskočila v koledar Formule 1. In zopet dokaz, da mi, navdušenci, ne smemo sklepati prehitro. Namreč mnogi so govorili, kako velika nagrada Turčije bo skoraj zagotovo na letošnjem koledarju. Skoraj še ne pomeni zagotovo. In seveda, to je tudi zadnja novica v tokratnem komentarju. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.